Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Ja, pred samimi odločitvami bi želel izreči čestitke direktorici Ukoma in celotni ekipi za nagrado, priznanje Prizma za krizno komuniciranje v času poplav. In si seveda na vaše delo smo ponosni, zadovoljni in si želimo tako uspešnega vašega dela še naprej v imenu celotne vlade. Čestitke. Hvala lepa. Moram najprej povedati dogodek, ki bo danes zvečer, ki ga bo gostil kolega minister Jevšek, je glede kohezije in črpanja kohezijskih sredstev, da je vlada dr. Roberta Goloba zelo zadovoljna za uspešnim zaključkom programskega obdobja Evropske kohezijske politike 14-20. Namreč počrpali smo vsa razpoložljiva sredstva, približno 3,4 milijarde evrov in Slovenija je po črpanju kohezijskih sredstev na drugem mestu med vsemi državami v Evropi. Moramo se zavedati, da bo to pomeni okrog 9000 uspešno izvedenih projektov, ki imajo seveda konkreten učinek na boljše življenje ljudi v občinah, v lokalnih skupnostih in Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj, kot rečeno, danes večer prireja slovesnost ob zaključku izvajanja te perspektive, kjer se bodo vložili tudi visoki predstavniki Evropske komisije. Osrednja in tudi pričakovana točka današnje seje je bila vezana na sodniške plače. Vlada je na današnji seji potrdila predlog zakona o uvrstitvi funkcij sodne oblasti in državno-tožilskih funkcij v plačne razrede zaradi odločbe Ustavnega sodišča. Zavedamo se, da sodniki niso povsem zadovoljni z rešitvami v zakonu. Namen zakona pa je, da začnemo z uresničevanjem odločbe Ustavnega sodišča. Napovedali smo, da si ne bomo kupovali socialnega miru s parcialnimi rešitvami in pri tem seveda tudi ustrajamo. Dokončni dogovor z vsemi skupinami zaposlenih v javnem sektorju, tudi sodniki in tožilci, je možen samo v okviru skupnega dogovora o reformi plačnega sistema. Podrobnosti seveda bodo pojasnjene v naslednjih dneh oziroma v sami proceduri, ko gre zakon v državni zbor. Gremo namreč po rednem postopku in v tej priliki bi se zahvalil sindikatom za razumevanje, da gremo po tej poti in zvišujemo za 3 plačne razrede sodnikom in tožilcem. In hkrati prosimo tudi za razumevanje tako sodnike in tožilce, ker je seveda ta zakon v redni proceduri, je tudi vezan na to, kar počnemo na plačni reformi. In se da ta zakon bo lahko tudi dopolnjeval v skladu z dogovorom, ki ga bomo dosegali pri plačni reformi. Hkrati daje eno garancijo, da ne glede na izid plačne reforme bo to sprejeto, začelo veljati z 31.12. letošnjega leta. To pomeni seveda, da to začnemo z uresničevanjem in hkrati se pogajamo še naprej v sami plačni reformi in če bo in ko bo plačna reforma sprejeta in ki bo zajemala tudi del plač funkcionarjev, se bo lahko tudi sočasno dopolnjeval tudi zakon, ki gre v proceduro. Hvala lepa. Zdaj pa je podpredsednik na voljo za vprašanja. Lara Draškovič, zdaj najprej glede tega zakona o sodniki, se pravi tako sodnikom kot tudi tožilcem za 3 plačne razrede, če prav razumemo? Mislim, da tožilcem ne. Gre za najnižjega plačanega sodnika. Najnižje plačanega sodnika je začetna osnova za 3 razrede višja in tam začnejo naprej. Morate vedeti, da sodniki in tožilci je 27 različnih razredov, plačnih razredov. S tem se približujemo dejansko tisto, kar je Ustavno sodišče povedalo, da ni razlike med plačami poslancev in sodne veje oblasti.
Se bo pa ta osnova, bo osnova potem za, ko bo pa celoten paket plačne reforme sprejet, bo ta tri povišanje za tri začela osnova, kjer se bojo te razredi potem v enotnem plačnem sistemu, v tem pogajanjih, kjer smo stebrnih in krovnih, v to tudi z leti upoštevalo. Ta zakon, ki pa govori zdaj o sodnikih, torej samo, pa računate, da bo kdaj stopil veljavo? 31.12. letošnjega leta, da lahko s 1.1.2025 začnejo tudi že za višjo osnovo pri plačah. Imamo vprašanje prek spletne povezave. Naročuje GTV Slovenija, priznanje Palestine. Zanima me, ali ste se danes na vladi o tem kaj pogovarjali in kakšna je zdaj časovnica, kaj se dogaja. Očitno preostali koalicijski partnerici Levica in SD pravite, da bi se to lahko zgodilo takoj tudi že danes. Kakšno je torej stališče na eni strani vlade, ali ste se o tem pogovarjali in stališče Svobode? Seveda smo se pogovarjali, tako na koaliciji kot tudi na vladi. Ta točka je bila uvrščena pod interno. Vse informacije vezane s priznanjem Palestine bosta podala predsednik vlade in zunanja ministrica. Grejo pa seveda vse aktivnosti v smeri priznanja, časovnica pa v tem trenutku še ni opredeljena. Utegne se zgoditi lahko prihodnji teden ali čez dva tedna v skladu z strategijo, ki smo si jo zadali. Pa to pomeni, da bi priznali zdaj v tej skupini držav, ki so to že napovedale, in bi se jim mi pridružili, ali bi, tako kot je bilo tudi vmes rečeno, iskali oziroma sestavljali novo skupino držav, ki bi priznala? Ne gre se za pridruževanje skupini, ker od te skupine, katero omenjate, je Slovenija naredila prva korak k priznanju in ostale države sledijo. Vendar pri nas je procedura nekoliko drugačna. V ostalih državah, ki bojo konec meseca Palestino priznale, odloča vlada, pri nas pa parlament. V bistvu pa zelo dobro in korektno stanje v Palestini in proces priznavanja pa podaja tudi nekdanji predsednik dr. Danilo Turk v izjavih za medije. Torej, če prav razumem, bi to lahko pomenilo, da kljub temu, da je Slovenija storila prvi korak za priznanje pri teh državah, je v tej skupini ne bi bilo? Mi smo v tej skupini, želimo si pa, da bi tej skupini se pridružila čim več ostalih držav. Še eno vprašanje imam povezano s Palestino. Ta ladja, o kateri je bilo tako veliko govora in danes zjutraj vplula v koprsko pristanišče, se bo vlada kakorkoli, bom rekel, prisluhnila na eni strani pozivom koalicijske partnerice in nekaterih drugih nevladnih, predvsem organizacij, da bi pregledala oziroma preverila, kaj se dejansko skriva v tistih zabojnikih? Na to je včeraj odgovoril državni sekretar Vojko Volk. Ves tovor, ki je na tej ladi, je namenjen Republiki Češki. Tako, bomo pa zdaj vnovič poskusili se vrniti na Pop TV, če bo šlo na zdaj slišati. Kaj? Se slišimo? Zdaj pa se slišimo, Metka Majer, izvolite. No, ker sem že kolegu tam dvorani pisala vprašanje. Zanima me, pa če se vrnemo lahko k sodnikom, rekli ste, da se zahvaljujete sindikatom za razumevanje, pa me zdaj zanima, kaj ste s tem pravzaprav mislili. Torej, ali zato, ker se 1. januarja pač v osnovi ni bilo mišljeno, torej, da se tudi funkcionarjem, katerim koli dviguje plače, torej, da pa zdaj, ker se pač sodnikom bodo, a tukaj so izkazali neko razumevanje ostali sindikati javnega sektorja? Tu je bilo razumevanje, ker se funkcionarjem ni zgodil dvig plač, je seveda to razumevanje, da je to tista minimalni zvišanje plačnih razredov, da se dejansko držimo tudi v teh okvirih, ki so tudi dogovorjeni in da ne povzroča kršenja oziroma povzroča težav s sprejemanjem enotne plačne reforme, v kateri smo v intenzivnih pogajanjih in upam tudi v zaključkih. Kar se pa, no, ravno pri teh zaključkih tudi predsednik vlade je o tem govoril, da se bi lahko že nekako izjemno zbližali stališča ali pa da bi se lahko nakazoval dogovor do konca tega meseca. Kako je zdaj pravzaprav s temi krovnimi pogajanji?
Makrovna pogajanja so pospešena, tečejo. Zdaj, ne bi rad potrjeval določenih datumov. Interes z naše strani je, da jih čim prej zaključimo. Živo, gospod minister, mene pa zanima zakon o zdravstveni dejavnosti. A je to bilo danes bodi si na vladi, bodi si na koaliciji in kako daleč je tle vlada s svojimi izhodišči, kdaj lahko pričakujemo, da gre to v obravnavo, prosim? Ja, sama izhodišča niso bila predmet nekoalicijskih usklajevanj, niti seje vlade, zato ker je strokovni svet pri predsedniku vlade dal še določena pripombe na ta izhodišča in se tudi usklajuje. Kaj pa časovnica, kakšna je tu zdaj časovnica, prosim? Časovnica bo takoj, ko bo usklajeno, gre v koalicijsko potrjevanje in potem v samo proceduro. Po teden ali dva. Hvala. Lahko prosim na mikrofon, lepo prosim. Pod vprašanjem morda še tu, katere pa so tiste pripombe ključne, ki jih je še treba uskladiti, preden je to obravnavo? So dodatne pripombe, vsebinsko jih javno ne bi razkrival. Bistvo pa je, da še vedno ostaja cilj razmejitve javnega in zasebnega zdravstva, kar je najbolj pomembno v tem trenutku in tudi smer, v katero gre tudi sprememba zakonodaje. Še kakšno vprašanje? Če ne, se vam zahvaljujem, da ste bili danes z nami in hvala podpredsedniku vlade. Srečen in uspešen dan. Hvala lepa.